Beli gabar je listopadno drevo, ki slovi po svoji veliki vzdržljivosti. Dobro prenaša sušo in sonce. Spomladi je eno od prvih dreves, ki se olista, zato ga v tem času ne obrezujemo, saj bi v nasprotnem primeru iz novih ran lahko jokalo. Drugače pa beli gabar dobro prenaša res, zato ga velikokrat uporabljamo tudi za živo majo. Na vrtovih in parkih se sedi na prosto, saj le tako razvija lepo enakomerno krošno. Gabrov les je bele barve in je znatno trši od hrastovega. V preteklosti so ga uporabljali za izdelavo zobatih koles, tako da je dobil nadimek Ironwood ali v prevodu železni les. Tudi osnovno angleško ime Hornbeam bi lahko v direktnem prevodu pomenilo snop rogov. Ta primerek je bil posajen na vrtu v Ljubljani leta 1940. Takrat je meril višino le dobra 2 metra in imel obseg 8 cm. Danes pa ima obseg 227 cm in meril višino več kot 12 metrov. Lastnik ima to drevo zares rad. Redno ga spremlja in zapisuje podatke. V 31 letih je ta beli gabar odebelil svoj obseg kar za 49 cm. V njegovem zatišju že vsa leta raste danes že več kot 8 metrov visoka tisa. Drevo je bilo posajeno na južni del parcele, tako da svojo senco ščiti hiša pred poletnimi pripekami. V jeseni odpadni listi gabra zelo hitro zgnijejo in so zato zelo primerni za kompostiranje. Veje z listi vztrajajo v rasti, dokler jih v senci novih vej ne zatrejo nove više veje. Takrat spodne veje tudi odmrejo. Pogled od spodaj skozi krošno nam razkriva gosto razpredene ogrodne veje. Teža listja veje zelo hitro usloči. Tanjše veje tako strmo padajo proti tlom in na tak način učinkovito zastirajo pogled v notranjost krošne. Zelo lepo drevo, ki pa za razvoj vsega potenciala potrebuje tudi veliko prostora in dolga leta rasti. Površina tega drevesa pokriva kar 180 kvadratnih metrov talne površine.